Kole smo. No, v glavnem, za vse tiste, ki boste gledali tale posnetek, jaz sem Minka Marija Gardner, uradno, ampak Minka Gantar, poznana kot avtorica parih knjig. Danes bomo govorili o hormonih, tako da bom dala kar na screen share, pa bo tako najbolj enostavno vam razložiti komplet vse, kar imam za razložiti danes o hormonskem delovanju. O tem, kako naše telo deluje, zakaj je to pomembno. In zdaj na začetku vas bom povabila tudi za vse tiste, ki se želite več naučiti o teh zadevah, kar pač jaz znam. Pripravljam šolo in vam bom tudi mečkam pokazala, kaj se učimo v tej šoli. Tako da to zdaj na začetku. Potem pa danes gremo na splošno čez hormone. Ampak to je tako široka tema, da ne morem reči, vse hormone bom stlačila v 1 uro, ker so spolni hormoni, ker so stresni hormoni, vse vam bom razložila. Ampak enostavno je tako veliko tega znanja, da bomo dejansko večkrat ponavljali, večkrat bomo šli, mislim, več različnih tematik bomo imeli o hormonih. No, v glavnem, zdaj, kje sem največ o tem pisala, se pravi. Kot sem rekla, sem napisala 5 knjig o zdravju in največ o tem, kar se bomo zdaj tukaj učili, je prva knjiga, ko imajo hormoni žur, pa zadnja knjiga, ko imajo moški hormoni žur. Se pravi, te dve knjigi sta najbolj tisti, ki bi nekomu, ki želi več znanja, dejansko s tem pridobi še več informacij, bolj podrobnih. Zdaj, nekomu je bolj enostavno poslušati, boste pa pač poslušali webinarje, kar je pa tudi v redu. No, zdaj pa, če mi pogledamo najprej hormonski centri. Hormonski centri, mi v telesu imamo različne centre in so v osnovi povezani hormonski centri s 7 čakrami. In zdaj, če gledamo s 9 čakrami. Jaz sem pisala v knjigi, ko imajo čakre žur o 9 čakrah, ker mi imamo še energijske centre nad glavo. Ampak tiste osnovne, ki so pa povezane dejansko s hormoni, je pa v bistvu povezana spolna čakra, kjer so spolni hormoni. Potem je tukaj solarni pleksus, kjer je povezan z hormoni trebušne slinavke, se pravi inzulin. Potem imamo tukaj hormoni sreče, kjer so povezani s srčno čakro. Potem ščitnica je čist svoja tema. Ščitnični hormoni, se danes niti tega ne bomo dotaknili, ker je enostavno preveč tega, preveč obširno in vseeno specifika, tako da ne moremo dati, danes bom nasplošno govorila o hormonih, da nekdo, ki ima občutek, da ga hormoni dajejo, kako si lahko pomaga tako na zelo preprost način. Prvo moramo razumeti, da nekje obstaja en komandant. Se pravi, če si vi predstavljate, da so hormoni povezava, brezžična povezava v našem telesu, tako kot brezžična povezava v naših domovih, Wi-Fi. In dobro vemo, da ti imaš lahko router, ne vem, neki najboljši router v dnevni sobi, če tam, kjer je center, kjer pride internet v hišo, če tam ne dela ta glavni router, ne pomaga nobena zadeva. No, in tukaj prva zadeva moramo razumeti. Ta glaven center je tale drobna žleza v možganih, ki se nahaja za očmi, v glavnem in to je hipofiza. To je ta glaven ruter v telesu za hormone, od tukaj gre vse. To je nadzornik, hipofiza dejansko nadzoruje delovanje vseh ostalih hormonov in ti nič ne pomaga se ukvarjati s stresnim hormonom, pa z ne vem katerim hormonom, pa s spolnimi hormoni, če tega ne spraviš v red. Se pravi, je ta prvo, ne, ta osnovni ruter v hiši, v telesu mora delovati, da pa ono vse ostalo deluje. V glavnem v možganih je še en center, kjer se proizvaja, lejte, tukaj je pa epifiza, zadej, to je pa v bistvu že skoraj pri malih možganih. V glavnem epifiza je pa center, kjer se proizvaja hormon sreče, serotonin. Potem se proizvaja ta melatonin, hormon spanja. Vsi endorfini, ki so povezani, to so hormoni zadovoljstva, to vse izhaja iz tega drobnega centra. To je v bistvu center, ki je približno velik za en grah.
grahovo zrno in je na vrhu hrbtenjače in dejansko, sploh v svoji šoli po teh programih, ko vas učim, ko delamo meditacije, dokazano je, da ta hrbtenjačna tekočina dvakrat na dan sama spere možgane. To naravno poteka. Ampak, če mi zavestno dihamo, dejansko potegnemo to tekočino po hrbtenici navzgor in se bolj pogosto splaknejo možgani, in vsakič, ko ta tekočina pride do epifize, v epifizi je tako en droben kristalček, in ta droben kristalček je stimuliran na podlagi te tekočine, in dejansko se vzpostavlja povezava. To je antena, ta kristalček, antena za povečanje intuicije. Se pravi, za vse tiste, ki si želite povečati intuicijo, se je treba vprašati, kako sperem tole epifizo. Zdaj pa vemo, epifizo ne moreš sprati tako, da daš glavo pod vodo, ampak jo lahko spereš samo s to hrbtenično tekočino. No in to je pa z meditacijo. Tako da mečkam se bom dotaknila zdaj na začetku tega in če vas bo poklicala, boste že šli poiskati več informacij. Z mojo šolo začnem 16. to je naslednjo sredo zvečer ob 8. No, zdaj pa če pogledamo naprej. V glavnem nekoč je veljalo tako, 30% našega zdravja je določeno pač z geni, to se ne da nič narediti. To je bilo nekoč, ne? In 70% hrana, vadba, in temelj je mnenje o sebi. Ampak danes je pa dokazan, da dejansko na gene lahko vplivamo, da lahko s svojo naravnanostjo, s pesmijo svoje duše dobesedno vplivamo na delovanje genov in da tudi genske bolezni niso genske bolezni, ampak je v osnovi ozračje, ki se ga nalezeš v otroštvu. Kaj to pomeni? Dejansko otroci, ki so posvojeni, zbolevajo za enakimi genskimi boleznimi kot njihovi krušni starši. Dajte pomisliti, sploh niso v žlahti in zbolevajo za enakimi boleznimi kot njihovi krušni starši. To pomeni, da se mi v prvih letih življenja nalezamo v ozračje naše družine in zaradi tega pač zbolevamo za enakimi boleznimi kot naši starši, naši stari starši, se pravi nekaj, kar se prenaša po genskem zapisu. No, in seveda potem sčasoma, ne, pademo v utrujenost. Se pravi, nekje po 40. letu ogromno ljudi že začne pač jamrati, da jih daje utrujenost, da je to normalno, da jih EMŠO daje in tako naprej. In sčasoma pač zlezamo v bolezen. Ampak dejstvo pa je, da mi lahko na marsikaj vplivamo sami. In predvsem, a veste, na kaj lahko vplivamo sami? Vplivamo lahko sami na to, kako sčistimo energetsko polje. Ker vsaka bolezen nastaja najprej na energetskem polju in potem je okuženo naše energetsko polje in se to prenese na stanje našega fizičnega telesa. Preko meridianov pride ta energija do naših celic in. Se pravi, nekdo, ki ima okuženo energetsko polje, je takole skrčen. In a mislite, da ima tak pošlihtane hormone? Nima. Zaradi tega, ker je cel negativen, ker mi se zaznate, da je nekdo negativen, ker že smrdi od negativnosti. A je to tako? No in nekateri ljudje, to je bilo lansko leto, ena gospa, ki se ukvarja z zdravljenjem, je objavi na Facebooku tako: "Končno sem slikala svojo avro." Približno taka je izgledala kot tole in sem si mislila, jaz še bi imela tako avro, kot jo imaš ti, jaz jo ne pokažem nikomur, ampak grem delat na čiščenju. Ker kaj se vidi po tejle sliki? Ta človek ima velike težave s koleni, velike težave s križem, s korensko čakro. Tukaj ima na spolni čakri prenasičeno energijo. Kaj to pomeni? Da ima slabo mnenje o sebi, da mogoče je zasvojen s spolnostjo ali s pornografijo, hkrati se tega sramuje, ker spolna energija se mu
nabere na noge. In sploh ženske, ki imajo celulit, to je dejansko pokazatelj, sploh na zadnji strani stegen, da v bistvu vlečejo težo svoje družine za sabo. In da bi bilo čas, da se poglobijo pač v vzorce svoje družine, da dejansko popucajo stvari, ki ne sodijo več v njihovo energetsko polje. No in naprej, ena od mojih pridnih učenk je šla na slikanje aure. In poglejte, to je njena aura. Ona, ko se je pridružila mojemu programu, to je zavestno minus ustvarjanje pikasi, tam najdete več informacij, ravno je šla v penzijo, življenje se je sesuvalo na večjih mestih, področjih, enostavno je bila brez energije in nekako enemu začaranem krogu. In je začela delati, in to je zdaj njena aura. Lejte, skoraj popolna, dejansko nekaj ima še na grleni čakri, nekaj glede izražanja, mogoče ena malenkost še po družinskem deblu za počistek, ampak wow! In to v enem letu pa pol tak napredek. Dejstvo je, da ta gospa je naredila vse, da bo živela 120 let. Pač dejstvo je, da s tako auro dejansko si popoln. Ne? No in to dejansko pa učim v šoli noter, ker pač znanje iz petih knjig je kar obširno in se ga res ne da spraviti v 1 uro, ampak je dejansko vsak teden 1 uro, 1 uro pa pol predavanja z meditacijo. In to je, začnemo 16. oktobra in delamo do 18. junija, se pravi 8-mesečni program, ja, pošteno delo. No in v glavnem, tudi to, devet čakr, devet osebnosti, to vse učim v šoli in kako počistiti korenine družinskega debla. Tukaj vam bi rada povedala eno zgodbo. Pač eno gospo zelo dobro poznam in ta gospa ima velike težave, že zdaj pa je moja letnica. Velike težave z rodili, šla je na čiščenje, miomi se ji delajo, pač en kupenih težav. Njena mami je umrla zaradi posledic raka na ustju maternice. Njena babica je umrla zaradi raka na ustju maternice. Kaj mislite, kaj je njen vzorec? Njen vzorec je sigurno to, da mora biti pridna punčka. In ona je res pridna punčka, ona dela kot urca v službi, pridna, pridna, pridna. In vem, da če enkrat ne bo začela delati na sebi, se bo dejansko zgodba njihove družine pač ponovila, ker se prenaša nek vzorec potlačevanja čustev, ne, treba je vse potlačiti, ne o tem govoriti. Je nekaj, kar se pri njih prenaša, in slej ko prej bo nekdo mogel to presekati. Nekdo bo mogel počistiti te kode, ker to so kode, ki se prenašajo po koreninah družinskega debla. No, in vse to, kaj se prenaša po koreninah družinskega debla, preverjamo z mišičnim testom. Tudi to vas naučim v šoli, seveda tudi o tem pišem v knjigah noter. In dejstvo je, da nekdo, ki ima velike težave z zdravjem, je tako, kot da bi imel tole svetilko popolnoma zapacano. Ne more svetiti, ne more se njegova lepota izraziti zaradi tega, ker je toliko svinjarije na njegovem energetskem polju. No, potem naprej učim o tem, kako zakrpati tale energijsko posodo, ki leži med kolčnimi kostmi, in kako to energijo posrkati v možgane. In to je ta kundalini energija, tukaj gor je deveta, se pravi osma in pol tukaj gor deveta čakra, ki sta povezani z božanskim, ampak dokler mi ne zakrpamo te temeljne posode, nam nič ne pomaga meditirati in delati ne vem kaj, ker dejstvo je, da nam vsa energija odteka preko korenske čakre. In zdaj kako vemo? Vemo potem, ker imamo težave s križem, ker nas bolijo noge, ker smo kronično utrujeni, lahko smo slabokrvni, lahko imamo težave s kostmi, osteoporoza,
Padec imunskega sistema, to je vse korenska čakra. In korenska čakra, kjer se zapisujejo razni programi, kot ne vem, strah me je živeti svojo resnico, strah me je postaviti se zase, ali pa spolna čakra, kamor se zapisujejo sploh kode sramu. In zdaj sploh za ženske. Ženska, lejte, po družinskem deblu se sigurno prenaša nek sram. In dejstvo je, da pa mi kot duša ravno tako samo vlačimo določene zapise in ne vem, tiste, ki predelujete, ki imate občutek. A veste, ko včasih mi kakšna ženska reče, pa jaz vem, da sem enkrat gorela. Pač vem, da sem enkrat gorela. Kaj to pomeni? Da je v bistvu te mogoče danes strah se postaviti ali pa izpostaviti. Strah biti to, kar si, zaradi tega, ker si nekoč tako močno trpela. Ampak danes ne bomo govorili o tem, ker to so res obširne tematike. Danes bomo govorili o hormonih. In zdaj samo toliko, da zaključim tole misel, kar sem imela za povedati. Se pravi, čiščenje podzavesti, ja. Terja čas, seveda je treba nekaj časa dati noter, ampak vseeno je mogoče lažje enkrat na teden, 1 uro si vzeti čas in delati ob mentorstvu in enostavno greš pobrisati vse to, kar piše na tej tvoji oglasni deski. In zdaj, kaj to pomeni oglasna deska? Jaz sem prišla do zaključka, glede na to, da imam zdaj podjetje 30 let in nekje po enih 10 letih mojega podjetja. Ko sem gledala nazaj, sem rekla, joj, z mano je nekaj tako močno narobe, ampak res tako močno narobe. Opažala sem, da privlačim v moje podjetje partnerje, ki me na nek način izkoristijo. Pač tako, veste, tako kot sem opazovala, kako je to možno, da recimo ena ženska odrašča med alkoholiki, poroči se z alkoholikom, loči se in potem nabašena pijanca. Kako je to možno? Se pravi, je nek nezavedni del, ki dejansko privlači to, kriči, a kje je kakšen, ki me bo spet izkoristil. No in dobesedno sem jaz to imela na tej moji oglasni deski napisan, iščem ljudi, ki bi me izkoristili. Se pravi, jaz sem bila šokirana nad sabo, da sem imela program. Potrebo imam po tem, da se počutim izkoriščeno. Čakaj, halo, potrebo imaš po vodi, po spanju, ja pa na WC moraš iti, pa pit moraš, pač imaš določene potrebe, ne? Ne pa potrebo po tem, da te ljudje znova in znova izkoriščajo. No in gre se za to, da to počistiš. In zdaj za vse tiste preverite z mišičnim testom, mišični test resnice je eno, da lahko pač jaz uporabljam tega, da telo zaniha. Lejte, mene poglejte, če jaz zamižim, zdaj sicer sedim, ne, globoko vdahnem, tako s prepono, roke dam na prsa in če rečem moje ime je Minka, grem naprej. In če rečem moje ime je Manca, kar pa absolutno nisem, grem nazaj. In to pomeni, da dobesedno lahko preverjam, kaj je zame resnica? No, in v glavnem to učim v šoli, seveda po knjigah sem veliko tem pisala v mojih knjigah, kogar pokliče dobrodošli, zdaj pa gremo na hormone. Upadanje ženskega hormona estrogena. Iz tam nekje do 45. leta, ko dela normalno, ko ima ženska še normalno menstruacijo, potem pa pride v predmenopavzno obdobje, ko se enostavno začne dogajati marsikaj, padec estrogena se začne dogajati in če takrat ne ve, kaj more delati s hormoni, enostavno se takrat zredi, postara, enostavno pride do tega, a ne, ker lejte, tale lestvica, pa če je sicer v angleščini, ampak če gledate, lejte, enostavno tukaj ta dama po 50. letu postane taka mama. No, jaz vidim zase, sem pač v tem obdobju v zadnjih 5 letih oziroma v zadnjih 10 letih šla čez tole obdobje in sem zdaj že v pomenopavznem obdobju in tako, sem mi kar uspel, no? Sem mi kar uspel, sem kar zadovoljna. No in zdaj kako ženska ve, da je
da jo dajejo hormoni, ali pa kako nasplošno tudi moški ve, da ga dajejo hormoni. Recimo, manjša mišična masa, ne, ker zdaj, če pogledamo še moške, kako jim upada testosteron. Dejansko, že pri 20 letih je na najvišji točki, potem do 40 leta že na polovici, pomislite, na polovici in do tam 50 let, lejte, drastični padec, se pravi samo še ena tretjina testosterona, kar je imel pri 20 letih. Se pravi, je še večji padec hormonov kot pa pri ženskah, čeprav o moških se ne govori, ne, da o moških se govori tako, da so šarmantni in tako naprej. Dejstvo pa je, da pri obojih delujejo enako hormoni. No in zdaj kako veste, da imate težave s hormoni? Prva zadeva, če imate ponoči željo po hrani, če ne morete shujšati, če se redite, če imate napade vročine, mrzlice, če se vam kar naenkrat pojavijo mozoli, če ženska postane poraščena na delih, kjer načeloma ženske nismo poraščene, če imate na splošno pomanjkanje motivacije, če ste utrujeni, živčno, strah. To je zdaj iz knjige Moških hormoni na strani 23, recimo povečanje krvnih strdkov, manjšanje kostne mase, krčne žile, šibkejši srčni utrip, pojav hemoroidov, celulit, otekanje, povečanje prsi, sploh pri moških, a ne? Izpadanje, redčenje las, povečanje maščobe na trebuhu, suhe oči, upade v bled obraz, težave s koncentracijo, s spominom, potem pa psihične težave, kot so pomanjkanje volje, povečana utrujenost, zmanjšana psihična stabilnost, nihanje razpoloženja, apatičnost, pesimizem, občutek nemoči, tesnoba, razdražljivost, pretirana čustvenost, oslabela samozavest, pretirana zaskrbljenost, manjša družabnost, potem naprej slab spomin, pojav depresije. To vse kaže na to, da hormoni delajo po svoje in da bi bilo treba nekaj narediti v tej smeri, da spravimo hormone v ravnovesje. Seveda potem vsi rečemo, ja, stres, jaz sem toliko stresov, pa na cesti je gužva, pa ja, normalno, stres je velik dejavnik in to bi se mogli prvo stvar zavedati, da stresni hormon stara. Kogar šofira stresni hormon, postane sčasoma star, zguban in polulan, pa lahko tudi pokakan. Zakaj? Zaradi tega, ker stresni hormon razgrajuje mišično maso. Mišična masa je potrebna za to, da drži mišice skupaj in tudi mišice, recimo sploh pri uriniranju, ko gremo na veliko potrebo, to je direktno pokazatelj, stresni hormon je ves čas premočan in premalo imaš tistih vitaminov, ki te pa popravljajo čez noč. Ker čez noč dela en drug hormon, čez dan dela stresni hormon, čez noč pa dela hormon DHEA. Se pravi, te dva oba hormona, zadnjič sem že imela predavanje, se tvorita v nadledvičnih žlezah in mi moramo razumeti, da te dva sta ključna hormona. Se pravi, če ti zvečer zavestno ne ustavljaš stresa in če gledaš poročila ob pol enajstih, da ja veš, katera bedarija se po svetu dogaja, pomeni, da ne ustavljaš stresnega hormona. In kdor tega ne naredi, tega stresnega hormona ne zmanjša, hkrati je večerjo, ki mu ne zagotovi dovolj omega-3 maščobne kisline, kjer ne dobi beljakovin, ne dobi C vitamina pa B vitaminov, kaj se zgodi? Enostavno, njegovo življenje gre samo navzdol. In potem, a ne, se začne rediti v predel trebuha, pa to ni niti problem, ta maščoba na trebuhu. Problem je, ker nastane ta maščoba tudi okrog notranjih organov, ker se zamastijo jetra, ker se zamastijo sklepi, ker dejansko ta tolšča od znotraj zamasti celo telo. Se pravi, je vsaka celica zapacana. To je tako kot star avtomobilski motor. Enostavno, ste že. Ne vem, tisti, ki ste moj letnik ali pa starejši,
Pač jaz sem odraščala na kmetiji in se spomnim pri mopedu, Diza, sta rekla moja dva brata. In tisto se je zapacalo. To je bila v bistvu ena mečkana zadeva, ampak če tisto ni delal, tisti moped ni šel nikamor. Mislim, jaz sem na strojno šolo hodila, ampak ok. Dejstvo je, da naše telo deluje zelo podobno kot avtomobilski motor. In če je svečka zapacana, če olje ne menjamo, vsi vemo, naš avto bo začel počasi kašljati, slej ko prej crkvati. No, v glavnem, dejstvo pa je, da naše telo, a ne, ker je pač mečkam bolj odporno, mi ga lahko dolg časa zlorabljamo. In potem lahko pride do tega, le reče se uradno metabolični sindrom. In prva stvar se izmerša okrog pasu. Se pravi, ženske, ki imate večji obseg pasu kot 88 cm in moški večji obseg pasu kot 102 cm, pomeni, da imate problem z metabolizmom. Zdaj pa kaj to pomeni? S presnovo. Presnova pa pomeni, da imate zapacane celice. In tisti, ki imate višji obseg ženske kot 80 cm pasu in moški 94 cm, imate visoko tveganje. V glavnem gre se za to, da ta trebušna maščoba zapaca celice. No, potem imamo pol, se bom mečkan naprej pol razložila, kaj je treba. No, tukaj, če vas ta trenutek zanima, kaj je treba, vzamete Provitality Plus in spravite v red celice. To je prva zadeva. Provitality Plus vam bo najbolj pomagal pri tem, kam sem ga pa dala, vam bo pomagal pri tem, da boste spodbudili vse hormone. Se pravi, Provitality Plus je tale paket vitalnosti, ki dejansko deluje na čisto vse, kar vi potrebujete, da spravite celično presnovo, ta metabolizem v delovanje. In zraven, tukaj so pa še aminokisline, recimo, če razmišljate o nečem, kako naj si pomagam, vzemite Provitality Plus, pa shejke, pa imate dejansko pokrito tisto osnovo, kar potrebujete za dobro delovanje hormonov. No, zdaj pa, če se vrnem nazaj. Prav pri hormonu DHEA, poglejte, če mi želimo, da shujšamo okrog trebuha, se pravi, da stopimo to maščobo na trebuhu, potrebujemo omega-3 maščobno kislino, potrebujemo C vitamin, potrebujemo B vitamine in aminokisline. In točno to se nahaja v Provitality Plusu, pa v šejkih. Točno ta sestava je noter, kar potrebujete, da boste točno shujšali tja, kamor želite. No, potem naslednji hormon, o tem bom imela naslednji teden predavanje, prav hormon inzulin. Diabetes tipa 2 je požar sodobnega časa. Se pravi, ko naše telo enostavno sprošča preveliko količino inzulina, to je hormon lakote, in ko ta hormon lakote začne delovati po svoje, mi smo neprestano lačni. O tem bomo imeli naslednji teden svoje predavanje, ker je tako obširna tema, ampak naj vam povem, da tukaj je prva zakonitost hormonskega ravnovesja: jejte na 2 uri pa pol, ampak vmes ne smete jesti nič. Se pravi, obrok traja kvečjem 1 uro, potem pa morate imeti 2 uri pa pol pavze. Nobene hrane lahko pijete, ne smete jesti. In če se boste tega držali, boste videli, kaj se bo zgodilo. Sladkor bo ostal v ravnovesju in ko sladkor ostane v ravnovesju, se maščobne celice odprejo, in telo začne iz maščobnih celic porabljati energijo, in vam se neha sproščati hormon inzulin, to je ta hormon lakote, in naenkrat občutite, da imate energijo. Naenkrat občutite, da nimate več želje po cukru. Naenkrat občutite, da enostavno se ste začeli preoblikovati, topiti. Odvečna maščoba kar gre stran od vas. Tako da v glavnem poskusite na ta način, to je zdaj ta prvi tak droben nasvet: jejte na 2 uri pa pol, če želite spraviti hormone v ravnovesje. In drugi nasvet za hormonsko ravnovesje je: ali sem pri vsakem obroku zaužila nekaj od beljakovin? Če ni beljakovin,
enostavno popijete en kozarec jogurta ali pa kefirja. Zakaj to rabite? Zato, ker kdor ima pomanjkanje beljakovin in v beljakovinah se nahajajo tudi B vitamini, se mu sprošča tale hormon inzulin. Vam povem primer. Recimo, ogromno ljudi radi jejo za zajtrk, recimo imajo kruh, pa na kruh namažejo kakšen putrček, pa dajo gor med, recimo, ne, tak tipičen slovenski zajtrk, pa zraven popijejo kakšno belo kavo, pa mogoče mehen cukra dajo noter, se ena žlička, ni to grozno, ne, da. In čez ene pol ure ali pa eno uro so že spet lačni in začnejo iskati, nekaj bi pasala. Veste, tistem, joj, nekaj, se veš, ko imaš slino v ustih, nekaj bi mi pasal dati v usta. In takrat to pomeni, kaj se je zgodilo. Ker je bil zajtrk neprimeren, ker je kruh ogljikov hidrat, ker je med ogljikov hidrat, se pravi, preveč ogljikovih hidratov in premalo beljakovin pri zajtrku, naraste sladkor v krvi. Telo pošlje hormon inzulin, da ta presežek sladkorja počisti in ga spravi v maščobne celice, in te pade sladkor v krvi. In ko ti pade sladkor v krvi, dobiš v ustih ta občutek, ta trenutek bi. Pač meni se še ni zgodilo, ko mi pade cukor, da bi moje telo mi reklo, ta trenutek mi paše korenček. Pač to se meni še ni zgodilo. Takrat, ko mi pade cukor, jaz bi nekaj sladkega. Pač nekaj, kar je po možnosti, če ne drugega, pa kruh. A ne? In kaj se zgodi na ta način? Pa poje spet nekaj, kar ima ogromno ogljikovih hidratov, ti naraste sladkor v krvi, spet presežek tega sladkorja telo stlači v maščobne celice, spet ti pade cukor in ko ti pade cukor, ti spet nekaj sladkega paše in tako naprej. Zdaj pa nekateri pa delajo še, pač ne jejo cel dan in ko pa pride zvečer do hladilnika, enkrat mi je en gospod rekel sem tako lačen, da bi lahko pojedel še vrata od hladilnika. Pač ne more nehati. Zato je tako pomembno jesti na 2 ure pa pol. In sicer to, kar tle tale slikca, a ne, če je samo solatka, brez beljakovin, verjemite mi, da je to premalo. Enostavno je premalo. Potrebujemo pri vsakem obroku nekaj beljakovin, ker v nasprotnem primeru hormoni delujejo po svoje. Ta hormon inzulin je ključen hormon tudi za ženske hormone, za hormon DHEA, za stresni hormon, za vse ostale. Zakaj? Ne zaradi tega, ker je povezan s hipofizo, absolutno ne, ampak zaradi tega, ker sladkor, ko mi pojemo preveč sladkorja, zapre celice za naslednjih 5 ur. In kaj to pomeni? Lahko pozabimo na tale hormon DHEA, da se bo sploh tvoril ponoči, ker so zaprte celice. Lahko pozabimo na dobro spanje, ker so zaprte celice. Enostavno, vi lahko, da boste padali dol, pa boste zaspali ob televiziji, ne, se naješ, padeš ob televiziji dol, potem se pa zbudiš ob 2, pa študiraš, rečeš. Joj, kjer organ meni ne dela dobro, obenih se jetra razstrupljajo. Ja, ok, v redu. Ampak verjemite mi, problem je večerja. Če zvečer ne ješ ta prave hrane, adijo spanje. Pač ne gre. In tudi adijo hormon DHEA, ki je za topljenje maščobe na trebuhu. In adijo vsi ostali hormoni, ki pomagajo pri obnovi. Rastni hormon se ne more tvoriti. Pač to je tako močno povezan med sabo, da dejansko, kdor se zaveda hormonskega stanja, pa če se ima vse mečka narad, bo jedel na 2 uri pa pol in zdaj, kje dobite več informacij? Dobro, naslednji teden vas bom učila o tem, kako kombinirati hrano, ampak vzemite v roke knjigo, ko imajo hormoni žur, imate noter jedilnike. In zdaj, če pogledamo samo, recimo, primer večerja za tvorjenje tega hormona DHEA, pa tudi za tvorjenje rastni hormon, se pa tvori v epifizi, bom šla nazaj,
Razni hormon se tvori v hipofizi, tle noter. Razni hormon dejansko deluje na to, da nas pomlajuje med spanjem. In se pravi, če mi jemo za večerjo pršut, kos sira, pest mandljev, pa eno skodelico oliv. A ste opazili, pa nič kruha? Dejansko se nasitite. Lahko pojeste recimo dve ocvrti jajčki ali pa recimo pojeste dve kuhani jajci. Ampak jajce je premalo, rabite še nekaj od vlaknin, se pravi recimo kakšno narezano papriko, recimo bi bila dobra, pa še eno stvar je treba vzeti za hormonsko aktivacijo. Brez C vitamina in omega 3 enostavno ne gre. Se pravi, mi če želimo kjerkoli hormone aktivirati, potrebujemo omega 3 maščobno kislino pa C vitamin. Ker aminokisline dobimo v jajcu, B vitamine dobimo v jajcu, ampak omega 3 maščobna kislina pa C vitamin sta pa ključna. Zdaj mogoče pomislite vsi tisti, ki uživate prepeličja jajca. Pa rečete, se jaz dobim omega 3 maščobno kislino s prepeličjimi jajčki. Ja, dobite. Prepeličja jajčka mislim, da so trikrat močnejša z omega 3 maščobno kislino kot pa kurja jajca. Tako da je absolutno boljša izbira. Omega 3 maščobno kislino drugače dobite recimo v mastnih ribah, ampak ne misliti, če boste jedli zvečer konzerve, kot so tunina, da kako dobro ste naredili za vaše dobro počutje, da ste dobili omega 3 maščobno kislino. No, zdaj pa poglejmo naprej. Zakaj? Zato, ker vse konzerve vsebujejo težke kovine in sploh tuna v konzervah je polna težkih kovin, da zdaj mi imamo vsi težke kovine že tako ali tako v zobeh noter. Ampak, če pa zraven še konzerve jemo, dejansko smo pa tam, no tukaj govorimo o tunini. Tukaj ne govorim o sardelcah, ker pomembno je, katere ribe vi uživate. Ker če vi uživate ribe, ki so prve v prehranjevalni verigi, kot so sardelce ali pa inčuni, je to čist druga, manj obremenjena riba s težkimi kovinami, kot pa recimo tuna, ki je zadnja v prehranjevalni verigi. Zato recimo, če posegate po ribah, dajte inčune začeti jesti. Inčuni vam povem odličen, odličen recept. Imate vložene inčune, surove, ne, da se razumemo, te vložene v olju, jih date na krožnik, stisnete sok dveh limon in date ogromno olivnega olja čez. In če zraven si spečete še beljakovinski ajdov kruh, jutri, ko vam bom pošiljala posnetek tega predavanja, vam pošljem še recept za beljakovinski ajdov kruh. Če jeste še beljakovinski ajdov kruh zraven, imate dejansko odlično večerjo, ki ni polna živega srebra, ki ima omega 3, ki ima vlaknine, ki ima B vitamine, ki ima tisto, kar potrebujete za izgradnjo hormonov. No, zdaj pa dajmo pogledati majčkeno hormonske motivce. Ker hormonski motivci so tisti, ki dejansko povzročijo, da dejansko naše telo se ne more obnavljati. Se pravi, raziskava Inštituta za optimalno prehrano je pokazala, da so tri hranila, se pravi omega-3 maščobna kislina, vitamin B6, magnezij pa cink, ključni adaptogeni našega hormonskega stanja. Ker kdor ima v sebi preveč teh hormonskih motivcev, enostavno hormoni delujejo po svoje. In ko delujejo po svoje, določene snovi, umetne snovi, sploh snovi iz plastike, tako močno ponašajo hormone, da jih zmedejo. Tako da, ja, vse je v plastiki. Vse je v plastiki, imamo plastenke, čisto za vsako zadevo. Dejstvo je, da ta sploh segreta plastika, ne, če se voda recimo v avtu segreva na temperaturi, recimo če je sonce, se v bistvu ti hormonski motivci vsrkajo na vode in če mi to pijemo, nam to moti hormone.
Se pravi, za vse tiste, ki želite hormone spraviti v ravnovesje, si lahko pomagate. To je v bistvu ista sestava kot Provitality Plus, a ne Formula 4 pa Omega 3, pa tudi v novi Provitality Plus imate notar magnezij. Tako da to je zdaj po novem, imate Provitality Plus, praktično vse imate notar, kar potrebuje, tudi vitamin B6, tudi cink je notar v Provitality Plus. Tako da v glavnem, to je tisto, kar vam bo pomagalo pri tem, da se bodo vaši hormoni spravili v ravnovesje. No, zdaj pa poglejmo mečkan, kako telo komunicira, da mu manjka določenih vitaminov. Recimo, če ste kronično utrujeni, telo vam sporoča, manjka mi B vitaminov. Se pravi, pomanjkanje B vitaminov, če imate razpokane ustne kotičke, če so otroci hiperaktivni, da jih ne morete umiriti, pomanjkanje B vitaminov. Koncentracija, slaba koncentracija, glavoboli, pomanjkanje B vitaminov, recimo, kogar bolijo sklepi pomanjkanja omega-3 maščobne kisline, C vitamin in veznih elementov, to so pa aminokisline, se pravi beljakovine, ki so razgrajene na manjše delce. Kdor ima krče v mišicah, pomanjkanje magnezija, lahko tudi vitamin B1, je isti znak. Magnezij dobite v oreščkih, v ajdi, ogromno, v proseni kaši, v glavnem v vseh zrnih dobite magnezij. Medtem ko B vitamin, B1 vitamin, ga dobite predvsem v beljakovinski hrani, kot je skuta, jajca, jogurt, kefir, pač, tudi siri, vse to vsebuje vitamin B1. In takrat, ko vidite, da nekaj ne gre v redu, pač vzamete prehransko dopolnilo, v tem primeru Provitality Plus. Ali pa zdaj, če pogledamo še naprej, recimo pomanjkanje B vitaminov, B1, kot sem rekla, ne? Rumenjak, mleko in pomaga ublažiti depresijo in napade tesnobe. Recimo, če vam manjka B vitamina, enostavno vam grejo stvari na živce. Enostavno se ne morete umiriti. Recimo, potem vitamin B5 se nahaja, največ ga dobimo v oreščkih. Naravno sredstvo za zmanjševanje napetosti. Tisto, ko ljudje rečejo, v stresu sem. Ja, mogoče pa nisi tako močno v stresu, kot to, da si tako močno podhranjena z vitaminom B. Pol naprej, recimo vitamin B6, ki ga dobimo v jajcih, v zelju. Naravna tvorba antidepresivov. Se pravi, na podlagi vitamina B6, tudi vitamina B3, da se razumemo, se tvori triptofan. Triptofan je ključna sestavina za hormon sreče. V glavnem to v bistvu je glih kontra. Iz aminokisline triptofan se tvorijo B vitamini, ki delujejo proti depresiji. In recimo holin, to je vitamin B8, pomirja živčne signale v možganih. Pošilja živčne signale v možgane in deluje pomirjajoče. Holin se nahaja drugače v jajčnem rumenjaku. Po drugi strani pa holin izmed naših prehranskih dopolnil se nahaja samo v Vitaskveru, mamo. Se pravi, to so ti bombončki za otroke, ki imajo noter ravno tako olja, ki odprejo celično membrano, poleg tega imajo pa komplet B vitamine. Se pravi, holin je za pomirjati živce ključnega pomena. Se pravi, tudi normalni in srečni ljudje postanejo potrti, se pravi, jih stres začne načenjati, ko imajo pomanjkanje B vitaminov. No, tako da to moramo razumeti, da B vitamini so tako zelo pomembni. Zdaj pa pomislite. Nekdo reče, pa se jaz pijem domače mleko, pojem na dan dva jajčka, recimo, pojem sejeno pest mandljev, vsak drug dan, recimo, jem ajdovo kašo. Kako to, da je to možno, da še zmerom mi možgani delujejo takole, da trebušna maščoba mi raste? Kaj je narobe? Ja, lahko ni problem tukaj v B vitaminih, lahko je problem v tem, da ti pa manjka omega-3 maščobne kisline. Ker omega-3 maščobna kislina pa dejansko blaži vnetja na celični ravni in brez omega-3 maščobne kisline se pač ne tvorijo hormoni. Enkrat sem bila na enem predavanju, ko je nekdo razlagal o enih esencah in je rekel,
Hormoni so topni v vodi. Ne. Hormoni so topni v maščobi. Kdor nima zadostne količine dobrih maščob, njegovi hormoni se ne tvorijo. Kdor ne je rib, kdor ne uživa mleka, ampak tukaj zdaj govorimo o mleku, ki je mleko, ne tisto, ki ima rok uporabe pol leta in se še barva za zid pokvari prej kot pa mleko. Da se razumemo. Govorimo o mleku, ki ima maksimum rok uporabe par dni, ne, se pravi mleko, mlečni izdelki. Zdaj pa mogoče pomislite, zdaj, če še niste poslušali prejšnjega predavanja. Ogromno ljudi pravi, jaz nimam encima za mleko, mene napenjajo mlečni izdelki, jaz sem zabuhal od tega. V tem primeru vam manjka prebavnih encimov in če vam manjka prebavnih encimov, ne morete prebaviti beljakovine in tudi ogljikovih hidratov ne morete dobro prebaviti, da se bi spremenili v sladkorje, ki jih lahko uporabijo potem naši možgani. V tem primeru spet Provitality Plus, ker ima notri tudi prebavne encime, ki vam bo pomagal pri tem, da se potem tudi mleko normalno razgradi na prafaktorje. Ne? V glavnem, dobre maščobe za hormone. Klin se s klinom zbija, to si boste najlažje zapolnili. To pomeni, če imate trebušno maščobo, nadtrebušno maščobo z maščobo, z omega-3 maščobno kislino. Če imate težave z sklepi, omega-3 maščobna kislina, zaradi tega, ker omega-3 je naravna spodbojevalka tvorbe, reče se, prostaglandinov. Kaj pa zdaj to za ena čudna zadeva? To so protivnetni procesi oziroma aminokisline v našem telesu. In če imamo dovolj omega-3 maščobne kisline, dejansko se tvorijo te prostaglandini, se pravi protivnetne snovi. Potem naprej, omega-3 je ključna za športnike in sploh, če ste aerobni športnik ali pa če hodite v fitness ali pa če hodite v hribe in če zaznate, da imate neko ponavljajočo bolečino. Ne vem, za igralce tenisa vemo, da se reče teniški komolca. Ne? Če se vam neka bolečina konstantno ob obremenitvi pojavlja, pomeni, da v tistem predelu je vnetje. V tem primeru rabite omega-3, da se zmanjša vnetje. Tudi recimo, če imate vnete sklepe, ne? Artritis, to je vse povezano s tem, da imate pomanjkanje omega-3 maščobne kisline. Tukaj delujejo pomirjevalno, tukaj sem ta zadnja stvar bi mogla pisati. V glavnem, brez omega-3 ni hormonskega ravnovesja. Zdaj pa eno stvar moram tukaj povedati. Omega-3 podjetja, omega-3 plus podjetja Neolife ali pa omega-3, ki jo kupite pač v eni trgovini. Kakšna je razlika? A ne, ker bi človek rekel, a pa je razlika, sej omega-3 gor piše. Nekoč se je pojavilo podjetje pod blagovno znamko Minka. Ne vem, to je bilo par let nazaj. In so me moje stranke obtožile, da prodajam eno, čim pa nekaj drugega. No ja, nekdo je bil pameten in je pač registriral blagovno znamko in dal notar, pač zapakiral nekaj in to se je prodajalo v DM-u. Ta prehranska dopolnila, vam povem, da so bila. Bom rekla zelo nežno. Nižje kakovosti, jaz te nižje kakovosti ne bi dala niti mojemu psu, niti kokoškam, pač nikomor. Pod omega-3 maščobno kislino so prodajali stisnjeno laneno olje oziroma laneno olje, pač laneno olje v kapsulah. Laneno olje vsebuje ALA maščobno kislino, kar je sicer dobro za naše celice. Ampak, če imamo preveč te ALA maščobne kisline in pomanjkanje drugih maščobnih kislin, kot so DPA, DHA, EPA in tako naprej, obstaja družina osmih maščobnih kislin, se nam povečajo vnetja v telesu, namesto da se nam bi zmanjšala. In zdaj seveda pomislite, aha,
Ja, kako ne, pa zdaj jaz vem, kakšno omego kupam. Pač prebereš deklaracijo, ne? Kaj piše gor? Piše EPA, DPA, DHA in tako naprej. 8 maščobnih kislin mora pisati gor. Omega 3 plus podjetja Neolife ima 8 različnih maščobnih kislin v pravilnem razmerju. To je prva zadeva. Druga zadeva, ki je največja razlika, je pa to, da imamo prav poseben postopek, reče se medcelična diferenciacija. Pač en čuden izraz, po domače pomeni to, da je podjetje Neolife izumil postopek čiščenja težkih kovin. Ker vemo, ker če bomo mi uživali stisnjeno, ne vem, olje iz lososa, no, ta je še čisto olje, ali pa iz severnih rib, ravno tako čisto olje. Ampak problem je tuna. Tuna, ki je preobremenjena z živim srebrom, živo srebro se nalaga na maščobni del našega telesa in največ živega srebra gre na možgane. In zakaj mislite, da ima danes toliko ljudi težave z demenco, Alzheimerjem, multipla sklerozo? Ker rečejo avtoimuno obolenje, ampak zakaj avtoimuno obolenje? Zaradi tega, ker če si lahko predstavljate, da je žica tako močno obremenjena, žica, živc, s težkimi kovinami, da je dejansko začel prebijati. Pač zelo po domač povedano, ne? In mi rabimo večjo količino omega-3, čisto omega-3, da zakrpa to, po domač vam bom govorila, precvikano žičko. To je glih tako, kot ko se žička pokaže, imam kakšen kabel tukaj, imam. Lepe. Je tukaj kabel, ropotam. Slušalka imam, ne? Notar vemo, da je v slušalki je žička in okrog je tale plastika, je izolacija. In če bom jaz tole prestrigla in če žičko prestrižem, se to pretrga. In to nastaja pri avtoimunem obolenju, kot je Alzheimer ali pa multipla. Aha. Pri kalcinaciji mi vedno damo omega-3. Vedno. Se pravi, damo omega-3, vsaj tri na dan, tri zvečer, če so hude bolečine, huda vnetja, trikrat na dan po tri, tudi trn v peti, v glavnem v vseh teh primerih damo vedno omega-3, ampak premalo je omega-3. Vse kalcijeve obloge mi topimo s C-vitaminom. Se pravi, moramo dati zraven še C-vitamin. C-vitamina damo C-vitamina damo tri kapsule C-vitamina, vse tri lahko tudi trikrat na dan po tri. Se pravi, C-vitamin je pa naslednja zadeva, ki aktivno topi staro maščobo na našem telesu. Zakaj? Zaradi tega, ker dejansko je aktivno udeležen pri tvorbi hormonov, sodeluje dobro pri kolagenu, se pravi vezna tkiva, ki te kosti, okrepi vezna tkiva. Potem pa tvori karnitin. Karnitin je pa voziček za maščobo. Se pravi, da na kurjenje gre maščoba. Dejansko C-vitamin je tisti, ki deluje, da aktivira vse ostalo. C-vitamin je komandant presnovnega procesa. C-vitamin je tisti, ki v celici povzroča, da pride do vžiga energije. Nadzoruje več kot 50 tisoč presnovnih procesov. Dajte to pomisliti. Brez C-vitamina, pač enostavno, boste zaribali. Tako enostavno je. Pa ljudje rečejo, pa se jaz pojem, ja, pa se jem eno solato na dan, pojem, ja, pa soke ene limone. To je super, super. Ampak to je šele mogoče 50 mg C-vitamina, kje pa 1000 mg C-vitamina, ja, en škaf limon na dan. Je skoraj nemogoče zaužiti tako količino C-vitamina, kot jo naše telo pač potrebuje. In zdaj, glede na to, da okolje je onesnaženo, kakorkoli obračamo, hrana, ki jo kupujemo, je špricana, pač to so dejstva. In tukaj pač rabimo večje količine C-vitamina, zaradi tega, da že to, da imamo močan imunski sistem. No, zdaj pa naprej, spaja se s težkimi kovinami, se pravi, veže ven svinec, baker, se pravi, ta škodljivi baker, aluminij, potem pa naprej,
pomaga pri vezavi železa, to je pa ta dober železo, ki deluje pri tem, da imate dobro kri. Brez C vitamina, glejte, jaz sem bila leta slabokrvna. Dokler nisem začela uporabljati sicer formulo 4, jaz sem bila slabokrvna. Nič ni pomagalo, nobene železove tablete. Spomnim se, da sem jedla ene take konske rjave tablete, sem vsakič, so se mi zataknile tukaj not v grlu, bruhala sem od tizga, pa nič ni pomagalo. Nič. Je normalno, ker potrebujemo za dobro kri C vitamin, železo, baker pa B12. Se pravi, za slabokrvne ljudi rabimo C vitamin, pa formulo 4. Lahko C vitamin, pa Provitality. Ampak v vsakem primeru to kombinacijo, kjer je kombinacija, se pravi, železo, B12, baker, pa C vitamin. To mora biti skupaj. Potem C vitamin aktivira jetra, da dobro delujejo za vse tiste, ki imate zamaščene jetra, ki imate povečane jetrne encime, ki imate špikanje pod rebri na desni strani, v C vitamina. Pač enostavno C vitamin ramo in to je ključen antioksidant, da vam pa jaz povem, kaj jaz delam. Če se mi zgodi, da se, a ne, zdaj se je začela jesen, pa deževno obdobje, in če me začne grlo boleti, jaz si C vitamin, bombonček, pač to je taka strnjenka, dam na notranjo stran lica, takole, si pritrdam in dejansko pustim, da to deluje tudi 6 ur. Tudi čez noč si to pritrdam takole notar, ne uide nikamor. In vam povem, da na podlagi tega zjutraj imam zdravo grlo. Tudi takrat, če me, a veste, tisto hripav glas, C vitamin zmerom pomaga. No, če imate hripav glas pa težave s ščitnico, to je mogoče tema za drugo predavanje, kjer bomo govorili direktno o ščitnici. In mogoče, če imate težave s ščitnico, čas, da se upišete v mojo šolo, da greste dejansko počistiti, kaj vas duši. Ker očitno vas nekaj tako močno duši, da ne morete več dihati. No, potem pa, zdaj, če pogledamo, kaj imam še v teh hormončkih zapovedati. Mečkam se bom dotaknila še vedno hormonskih motilcev. Se pravi, te srebrne amalgamske zalivke, ne? Se pravi, tle noter imamo več kot 50% živega srebra. Tukaj zdaj govorimo o hormonskih motilcih, ne? Se pravi, to se sčasoma sprošča iz amalgamskih zalivk ven. In pogosto ljudje, ki zbolijo, potem pa naredijo drugo traparijo, grejo k zdravniku, k zobozdravniku in zamenjajo vse plombe. Ja, pol imajo šele težave. Zakaj? Ker ko menjate plombice, menjajte maksimalno eno na mesec. Zakaj? Ker takrat, ko vam vrta zobozdravnik in vam menja plombico, ne, pa jo potem nadomesti s to belo, to pomeni, da takrat nekaj živega srebra se sprošča in ga lahko tudi vi zaužijete. In če boste šli naenkrat menjati vse to, vse to živo srebro bo šlo na vaše možgane in potem vam bo pa začelo nekaj trzati. Če vam bo samo trzal v živci, je to še v redu. Poznam primere, da se jim je v bistvu stanje avtoimunih obolenj, ne vem, demenca, multipla, tresenje rok, močno poslabšalo na podlagi tega. Tako da je enostavno ne pretiravati. In ko menjate amalgamske zalivke, obvezno zraven kalcij pa magnezij. Dodajam. Zakaj? Ker kalcij naš se veže, vse težke kovine, veže strupe in jih spreminja v soli in te soli potem polulamo. Grejo preko vodnega telesa ven. In zdaj, kalcij pa sicer uničujemo. Kdor pije alkohol, kava naravno izplavlja kalcij iz telesa, homogenizirano mleko, kajenje in vse hormonske tablete, vse tablete, ki naj bi jih jedli doživljenjsko, se pravi tudi inzulin, tudi tablete za pritisk, pač vse te tablete, ki jih človek mora uživati vsak dan, bi takrat mogel dodati še kalcij pa magnezij z D-vitaminom. Pogosto ljudje, ki imajo neke tablete, lahko tudi za diabetes, ne, kar je hormonsko pogojeno, ne,
jih začnejo boleti podplati in potem težko hodijo, pa oni bi zaradi sladkorne bolezni dejansko mogli hoditi. Kje je vzrok? Njihove tablete jim izplavljajo kalcij, strupi ostajajo v telesu, ker ostajajo v telesu, imajo pekoče podplate in enostavno zaribajo. Takrat bi dejansko sladkornim bolnikom mogli dodati. Pa smo spet pri formuli 4 ali pa Proviteliti plus, pa zraven še kalcij, pa magnezij z D3 vitaminom. Tako da jaz upam, da preveč ne skačem po temah, ampak vam povem, hormonsko ravnovesje se začne najprej tam, da ga nehamo srati. Tam se začne. Prva stvar, ne? Druga, recimo alkohol. Ne? Rečemo, ja, pa sej smo družabni, vsi pijemo alkohol. Ja, ampak kdor ima hormonske težave, ne bi smel piti alkohola. Alkohol je v osnovi strup za naše telo. Pika. Ja, kva pa eno pivo na dan? Ne, alkohol je strup za telo. Alkohol naše telo alkohola ne rabi. Jaz tukaj ne govorim o tinkturah. Ko poješ, ko vzameš 10 kapelj z določene tinkture, ki je dobra za želodec, za jetra, za razstrupljanje. Tukaj govorim o tem, da pač žgane pijače, šnaps, pivo, tudi vino, ja, en mečkan kozarc pri obroku kot zdravilo, drugače pa absolutno ne. No, in še ena stvar, hormonski motilci, tem sem vam že govorila, to je pa snov triklosan. Ta se pa nahaja v čistilih. In v kozmetiki. In ta snov dejansko deluje sicer antibakterijsko, ampak dejstvo je, da se nahaja in v zobnih pastah, izdelkih za čiščenje doma, pač dejansko to je strup, ki povzroča tako zmedo v našem telesu, da si sploh ne znamo predstavljati. Zato bi bilo nujno potrebno, da dejansko začnemo uporabljati ekološko domačo kozmetiko, pač ekološko kozmetiko. Jaz sama uporabljam kozmetiko podjetja Neolife, Aloe Vero gel uporabljam namesto tonika, super 10 ekološko čistilo, biorazgradljivo čistilo, iz 1 litra nastane 11 litrov čistila, LDC uporabljam, pač poskušam, ne, v osnovi skoraj ne kupujem strupov. Seveda, kakšnega pač kupš, če ne druga v plastiki, a ne? Ampak vse tam, kjer lahko, se trudim, da čim manj vnašam strupov v svoje okolje, kar je škoda, ker je že samo okolje preveč zastrupljeno, a ne? Tako da, v glavnem, in zdaj, če razumemo, da če ne poskrbimo za hormonsko ravnovesje, se potem začne naša energija začne padati, in sčasoma pridemo lahko tudi do izgorelosti. In ta izgorelost je povezana z vnetjem na celični ravni. Ta vnetja na celični ravni povzročajo ena aminokislina, imenuje se homocistein. O tem bom drugič govorila, ampak to vnetje lahko pogasimo z enimi ključnimi zadevami, in to je kurkuma. In snov v kurkumi, kurkumin in cimet. Te tri zadeve so neverjetne. Cimet lahko date v vsako kavo, ki jo skuhate. Cimet lahko dodajate v mleko, ko ga popijete, ali pa v belo kavo. Kurkumo lahko dodate dejansko k jedem. In kurkuma, o tem bom sicer še govorila, ko bomo govorili o nihanju sladkorja, kurkuma za 50% zniža glikemični indeks. Veste, kaj to pomeni? Krompir, ki ima glikemični indeks kar 90, če mi ga pripravimo skupaj s kurkumo, se mu dejansko za polovico zmanjša glikemični indeks in dejansko ne povzroči nihanja sladkorja. Dejansko kurkumin, to je snov v kurkumi, deluje protivnetno, antibakterijsko, zmanjša se depresija, proti bolečinam, proti demenci, znižuje krvni sladkor, znižuje krvni pritisk,
V glavnem, nasplošno vnetja pogasti v našem telesu, dobro deluje na jetra, na ledvice, na topljenje maščobe, na žile, celo dokazano proti raku debelega črevesa, zniža se vrednost kortizola, to je stresni hormon, na srčno-žilna obolenja, proti vnetju, putike, pač. Krasna zadeva, in zdaj, kdor ima skoraj vse te zadeve, lahko vzame Botanical Balance. To je v bistvu prehransko dopolnilo. To je 120 takih tabletk in se pri obroku vzame, recimo pri kosilu enkrat na dan, se vzame 3-4, recimo. Sploh zato, da pospešite, kako naj rečem. Ja, celično presnovo, zaradi tega, ker dejansko deluje podprvo proti vnetjem, pogasi vnetja v vašem telesu, deluje pa praktično na vse notranje organe, ker če tukaj pogledate, lejte, deluje na možgane, na pljuča, na želodec, na ledvica, na mehur, na prebavni sistem, na tanko črevo, debelo črevo, na jetra, na srce. Dejansko na vse notranje organe deluje kurkuma. Tako da poskuste to večkrat uporabljati, tudi cimet poskuste večkrat uporabljati. No, in kot sem rekla v današnjem videu, vas želim spomniti samo še na eno zelišče, ki je ključnega pomena pri hormonskem ravnovesju, in to je zlata rozga. Zdaj, tukaj, čakajte, bom pogledala, če imam tukaj mogoče tukajle. Ta slajd, v glavnem zlata rozga je eno tako krasno zelišče, ki res pomaga pri tem, da se stanje našega telesa začne uravnavati. Pijte lahko tudi po 1 liter zlate rozga na dan, pijete, čaj dobite v lekarni, pa boste videli, kako se boste dobro počutili. Naenkrat boste popili več tekočine, in stanje vaših hormonov se bo spravilo kaj hitro v ravnovesje. Tako da zdaj, če zaključam današnji večer, danes sem v bistvu, ja, navrgla kar nekaj različnih tem, ampak vse je nekako rdeča nit hormonsko ravnovesje. No, in glede na to, da sem začela z hipofizo, ne zaključam še z rastnim hormonom, pa s hipofizo. V glavnem, nadzornik hormonskega sistema je hipofiza, kjer se tvori rastni hormon. Rastni hormon nas preoblikuje po noči, medtem ko spimo. Jaz se opravičujem, bom morala mečkam popiti. Takole, v glavnem, deluje pomlajevalno, znižuje krvni tlak, spodbuja razgradnjo maščob, spodbuja prirast mišične mase, kostne mase, okrepi telo in v glavnem pomlajuje. Po 2 urah trdnega spanja se začne izdelovati ta rastni hormon. Če zvečer jeste beljakovine in zelenjavo, se pravi, če danes še niste pojedali večerje, lahko pojeste za večerjo, ne vem, kos mocarele in zraven eno skodelico oliv, recimo. To je krasna večerja za izdelavo rastnega hormona, pa vzamete 3 omega-3, se pravi 1 gram omega-3, pa 1 gram C vitamina in je to to. In izdelate rastni hormon, spodbudite žleze v možgani, se pravi hipofizo, epifizo in dejansko aktivirate cel hormonski ustroj vašega telesa. Tako, zdaj za vse tiste, ki vas samo še mečkam bolj zanima razstrupljanje, tukaj je beta-guard. Beta-guard ima podobne sestavine, kot jih ima Provitality Plus. Za vse tiste, ki rabite večjo količino razstrupljanja, se pravi za kadilce, za vse, ki ste izpostavljeni dimu, izpušnim plinom, za vse, ki delajo v likalnicah, nekje, kjer je zakajeno, v glavnem, kdo je izpostavljen sevanju, v glavnem vsak tak bi dejansko mogel razmišljati, kje dobi cink, kje dobi jod, kje dobi B vitamine. Enostavno bi mogel poskrbeti za razstrupljanje. No in zdaj, če pogledamo zdaj za konec, pač kaj vse ramo za hormonsko ravnovesje našega telesa. Sicer je tole v angleščini, ampak če pogledamo, lejte, omega-3,
Potem rabimo vlaknine, rabimo probiotike, rabimo B12 vitamin, pa B9 vitamin, pa rabimo vitamin D, pa rabimo kalcij, pa železo rabimo, pa rabimo beljakovine. Ja, včasih je težko se zagotoviti samo s hrano, ampak dejansko, če vzamete prehransko dopolnilo, recimo Provitality Plus, pa šejke, dejansko dobite tisto, kar potrebujete, da se vaši hormoni začnejo tvoriti. Tako da, to je to, kar sem mislila povedati. Naj zdaj še povem, lejte, jaz sodelujem 31 let s podjetjem NeoLife. Podjetje NeoLife je bilo ustanovljeno v Ameriki leta 1958. Tukaj je znanstveno-svetovalni odbor, ljudje, ki jih izredno cenim, zdaj imamo še nove znanstvenike in v glavnem res sem zadovoljna s tem znanjem, ki ga dobivam od teh ljudi, da ga lahko delim naprej z vami, ker dejstvo je, da prav v znanju je moč. In če imaš znanje, potem bo zmerom preživel. To je najbolj pomembno in jaz srkam dobre informacije in jih želim deliti z vami, zato pišem knjige, zato delam webinarje, ker verjamem v to, da prav na podlagi dobrih dobrih vibracij in dobrih informacij človek lahko začne počasi graditi svoje bolj zdravo in bolj srečno življenje. Tako da, v glavnem, uživajte. Če boste gledali posnetek, obrnite se na tistega, ki vam je dal tale posnetek. Za vse tiste, ki ste zdaj le z mano, jutri vam pošljem posnetek tega le predavanja. In če imate koga, ki ga bi zanimala ta tematika, pošljite mu naprej ta posnetek, naj si pogleda. In ne nazadnje, če si lahko pomaga s kakšno informacijo, samo dobrodošel. Tako da hvala za ta večer, čutim tako lepo energijo. Tako da v glavnem smo na liniji in v glavnem za vse tiste, ki vas kliče, tudi več znanja o teh zadevah imamo v četrtkih, predavanja, več o tem. Tudi na koncu koncev, kako lahko prideš do tega, da še nekaj zraven zaslužiš. Če koga to zanima, se obrnite name, pa vam bom razložila. Tako da uživajte, lahko noč in naj vas čuvajo angelčki, dobro spite in poskrbite za večerjo, pa za rastni hormon, pa za hormon DHEA. Lahko noč!